Ko sem bil še mlad, je naslov prvega poglavja knjige, v kateri so izbrani prozni in pesniški prispevki starejše generacije naših literatov. Alojz Arlič, Jernej Borovnik, Anica Hvalec, Ana Marija Justin, Anica Lipovšek, Rado Palir, Zvonko Perlič, Marija Plemenitaš, Ivanka Podgajski in Ivanka Uduč. Za nekaj občutkov, kaj so zapisali naši literati, pa poslušajmo v nastopu Rada Palirja in Ivanke Uduč.